Dragi učenci, dobro jutro, dober dan, dober večer. Upam, da ste vsi zdravi. Takole, prednost učenja nadaljavo je, da lahko pridete k slovenščini, ko imate čas. In sporočam vam veselo novico, da smo za nekaj časa končali z odvisniki in da se bomo sedaj posvetili pisani besedi. Upam, da v tem času, ko ste v karanteni, tudi berete, in da ste že izbrali knjigo za domače branje, saj boste na podlagi prebrane knjige pripravili tudi govorni nastop. Bolj natančna navodila vam bom še posredovala. Ja, vem, da že komaj čakate današnjo snov, skozi katero vas bo vodila virtualna učiteljica Tanja. Najprej ponovimo, kaj smo se v tem šolskem letu že naučili. Najprej smo brali ljudsko pesem Galjot, ki jo uvrščamo v ljudsko slovstvo. Ljudsko slovstvo je temelj književnosti nekega naroda, saj sega v čas, ko še nismo poznali zapisane besede in tako tudi ne knjig. Obstoj ljudskega slovstva je odvisen predvsem od ustnega prenosa, torej temu rečemo, da je besedilo se prenašalo od ust do ust iz roda v rod. Tako se je sčasoma pozabil tudi avtor besedila. Zato rečemo, da je avtor neznan. Kot protiutež ljudskemu slovstvu pa so nastala besedila, za katera pravimo, da sodijo v umetno ali avtorsko književnost. Vendar pa to ne pomeni, da so zaradi tega kaj več ali pa manj vredna kot ljudsko slovstvo. Ljudskemu slovstvu je sledilo kar nekaj književnih obdobij, v katerih pa so besedila nastajala predvsem zato, ker so jih potrebovali za cerkveno rabo. V drugi polovici 18. stoletja pa se je razvila filozofska in umetnostna smer imenovana razsvetljenstvo, ki temelji na prepričanju, da je mogoče z razumom vse narediti in odkriti, treba je samo razum uporabljati. Pri nas za začetek tega obdobja štejemo izid slovnice Marka Puhlina z naslovom Kranjska gramatika leta 1768, ki ima zelo zanimiv uvod in v katerem avtor govori svojim rojakom, naj se ne sramujejo svojega jezika. Glavna pridobitev slovenske književnosti v tem času je začetek razvoja posvetne književnosti, torej tiste, ki ni bila za cerkveno rabo. V tem obdobju smo Slovenci dobili prvo slovensko komedijo, ki jo je napisal Anton Tomaž Linhart in sicer je bila to Županova Micka leta 1789 in prvo slovensko posvetno pesniško zbirko, ki jo je spesnil Valentin Vodnik, imenovala se je Pesme za pokušino in išla je leta 1806. Za konec razsvetljenstva na slovenskem štejemo leto 1819, ko je umrl Valentin Vodnik. Romantika. Romantika je umetnostna smer, ki se je v Evropi razvila v prvi polovici 19. stoletja. Se še spomnite, kaj so izražali umetniki? Ne? Ja? Umetniki iz tega obdobja izražajo oseben pogled na svet, ko se posvetijo opisovanju čustev, posebno ljubezni. Kar spomnite se Prešernove nesrečne ljubezni. In zapostavljajo tudi razum. Cenijo svobodo, lepoto, ustvarjalnost in enakost, ki izvirajo iz ustvarjalčevih izjemnosti in njegovih bogatih domišljijskih predstav. Pri nas je v tem obdobju najbolj razvila lirika, drugod po svetu pa tudi epika. Med našimi besednimi umetniki iz tega časa je zagotovo največji France Prešeren. Njemu gredo zasluge za to, da se je v tem obdobju slovenska poezija prvič v narodni zgodovini dvignila na evropsko raven. In s tem se je na evropsko raven dvignil tudi naš jezik, kar smo govorili, da je izredno pomembno. Poleg Franceta Prešerna so v tem obdobju pisali še Jernej Kopitar, Matija Čop, Andrej Smole, Janez Cigler, Anton Martin Slomšek in drugi. Tako, in tukaj je nova snov. Realizem na slovenskem.
Letnica, ki je zapisana, zajema zelo široko časovno obdobje realizma. Tukaj bomo spoznali pojem realizma, njegove predstavnike, prebirali boste predvsem vidoma realistična dela, o njih razmišljali, jih razčlenjevali, nekatera, vsaj eno delo si boste lahko ogledali tudi po televiziji za domačo nalogo. Ozavestili boste razliko med opisom in oznako, spoznali boste tudi, kaj je slika, pa ne tista, ki jo vi narišete, ampak napišete. Spoznali bomo literarno delo roman in njegove značilnosti. Kot sem že prej omenila, leto 1848 in 1899, ki zajema ta obdobje realizma, je pravzaprav zelo široko zastavljeno. Realizem na Slovenskem je pravzaprav vsaj na začetku vseboval zelo veliko sledi romantike. Zato v obdobju znotraj realizma nekako rečemo od romantike do realizma. Ta zajema čas nekje od leta 1848 do leta 1881. Mogoče ste že pri zgodovini kaj govorili o tem obdobju. In sicer leta 1848 so bili protesti v Parizu, na Dunaju in drugod, ko so ljudje zahtevali zase več pravic, želeli so volilno pravico, nekoliko se je tudi dvignil ekonomski položaj posameznikov in želeli so boljše življenje zase. Druga letnica, leto 1881, je pa obdobje, ko je začel izhajati časnik Ljubljanski zvon. Torej, leta 1881 je začel izhajati literarni časnik Ljubljanski zvon, ki je izhajal enkrat mesečno. In v njem so zelo pogosto objavljali svoja dela Josip Jurčič, Janko Kersnik, Fran Levec in drugi ustvarjalci tistega časa. Leto 1899 pa velja kot končna letnica realizma in sicer takrat izideta Cankarjeva pesniška zbirka Erotika in Župančičeva Čaša opojnosti. Od tega leta naprej se pa nadaljuje obdobje moderne, v katerem boste več izvedeli v 9. razredu. V tem obdobju so književniki želeli opisati svet takšen, kot je, vsakdanji, brez olepšav. Življenje so hoteli predstaviti čim bolj nenarejeno, pristno in naravno. Realisti torej niso želeli predstaviti nič izjemnega, nevsakdanjega, marveč povprečno. Pogosto so prikazovali odnos med revnimi in bogatimi ter pokvarjenost meščanske družbe. Kot smo že rekli, je bila to umetnostna smer, ki je nastala v času kapitalizma, ljudje so imeli že boljši gmotni položaj, zaradi tega so se začeli zauzemati tudi za volilno pravico. Meščanstvo je prevladalo nad plemstvom, zelo pomembno je tudi, da je bila odpravljena cenzura. O tem smo govorili že tudi pri romantiki, da niso mogli objavljati prav vsega, kar so želeli. Se spomnite, da sem vam rekla, da je Kopitar prepovedal določene verze iz Zdravljice, zato je Prešeren takrat ni želel objaviti. Kasneje, ko je pa bila odpravljena cenzura, pa je pesem objavil. Poglejmo, zakaj je realizem pravzaprav sploh pomemben za slovenski jezik. V tem obdobju je nastal prvi slovenski roman in to je bil Jurčičev 10. brat. Nastala je prva slovenska umetna pripovedka, ki jo je napisal Fran Levstik in to je bila Martin Krpan. Prva slovenska tragedija, Josip Jurčič, Tugomer. V tem času je tudi Fran Levstik napisal literarni program, v katerem je svetoval pisateljem, za koga, o čem in kako naj pišejo svoje dela. V realizmu pa je nastalo tudi zelo veliko proznih besedil, torej
razvilo se je pripovedništvo in s tem se je raven proze pravzaprav izenačila s poezijo. Tako, tukaj imamo še nekaj primerov, čemu so dajali poudarek pisci v romantiki in čemu so dajali poudarek pisci v realizmu. Romantiki so izpovedovali čustva, ljubezen, vedno so izhajali iz sebe, iz svoje notranjosti. Zelo pomembna jim je bila umetnost, da so se odmaknili v preteklost. Like so slikali zelo črno-belo, to pomeni dobro, slabo, revni, bogati in tako naprej. In tudi kakšne fantastične prvine so se že pokazale. Spomnite se na primer na povodnega moža. Medtem, ko pisci v realizmu poudarjajo razum, objektivnost, torej ne vključujejo svojih čustev, pomembna je znanost, pomembno je, kar se zgodi tukaj in sedaj, in pa, da je vse skupaj zelo naravno. Takole, realizem pa je še ena veja ali pa ena umetnostna smer znotraj realizma in sicer je to smer, ki poudarja vpliv dednosti, okolja, revščine, opisuje najhujše razmere, v katerih ljudje živijo. Književni liki pa so pravzaprav osebe z družbenega dna. Kot prvi takšen roman je bil roman V krvi Frana Govekarja, potem je pa tudi Zofka Kveder je precej pisala, v Evropi pa je bil najbolj znani pisec naturalizma Emil Zola. Če si pogledamo še literarne zvrsti v realizmu, to so bile predvsem črtice, novele, romani, potopisi, kritike in eseji. Tukaj sem že omenjala Levstikove napake slovenskega pisanja. Se je razvila pa tudi razvil se pa tudi en poseben izraz in sicer slika. Tu je šlo za kratko pripoved, podobno črtici, ki je zajemala dolgo časovno obdobje, v njenem središču pa je bila ena književna oseba. Slog pripovedovanja v sliki je realističen, namesto izraza slika v književnosti se pojavljata tudi izraza podoba ali pa vinjeta, v današnji književnosti je pa mogoče najbolj podobna novela. Poglejmo si tole na primeru. Pred sabo imamo sliko Ivane Kobilice z naslovom Poletje, ki jo je sicer narisala v času moderne, ampak to za nas zdaj le ni pomembno. Vaša naloga je, da v nekaj povedih opišete tole sliko. Če pogledamo recimo prvi opis, kako bi jo lahko opisali. V središče slike je postavljen lik matere, kateri se ljubeče obračajo štiri otroci. Najmlajši nepotrpežljivo, a ljubeče ponuja še dišečo, pravkar utrgano cvetlico, da bi venec nastal kar čim hitreje. Drugi otrok ob njej ji vneto pomaga s prebiranjem poletnega cvetja. Nežni sončni žarki blago božajo njihove podobe in rišejo vrt okrog njih v neverjetno mehkih, toplih tonih. Opis 2. V spredju slike vidimo tri osebe, odraslo žensko in dva otroka, ki iz rož pletajo venec. Iz ozadja se jim približujeta še dva otroka, ki nosita cvetje. Osebe so dobro razpoložene in se med seboj dobro razumejo. Slikar jih je postavil v domače okolje oziroma v nek urejen vrt ob sončnem vremenu. Kaj mislite, kateri opis bi ustrezal romantičnemu opisu slike in kateri realističnemu? Ja, pravilno ste ugotovili. Prvi opis je romantičen in drugi realističen.
Literarne zvrsti, ki so se prav tako pojavile v realizmu, so bile še ljubezenske pesmi, miselne in filozofske pesmi, politične in satirične pesmi, domoljubne, domovinske pesmi, balade in romance. Mi bomo spoznali dve, in sicer Aškerčevo Kronanje v Zagrebu in pa Gregorčičevo pesem Soči. Takole, malce težja naloga, glede na to, da jih ne poznate, ampak s pomočjo interneta lahko določite in poimenujete predstavnike realizma. Na koncu boste dobili neko geslo. Izvolite. Svetujem, da utipkate ime avtorja in potem vidite, če se sklada z njegovo sliko. No, tukaj sem vam pa še z rdečo poudarila, katera so kateri avtorji in katera dela so najbolj zaznamovala realizem, oziroma vsaj tista, ki jih morate vi poznati. In sicer Fran Levstik Popotovanje od Litije do Čateža, Martin Krpan Z vrha, Simon Jenko Gori, pa Tilka Jeprški učitelj, Josip Jurčič Juri Kozjak, Deseti brat, Kozlovska sodba v Višini gori, Simon Gregorčič Soči, Anton Aškerc Čaša nesmrtnosti in Kronanje v Zagrebu, Janko Kersnik Kmetske slike, Jara gospoda, Ivan Tavčar, Visoška kronika, Cvetje v jeseni, Uzali, Med gorami in Janez Trdina, Bajke in povesti o Gorjancih. Ja, zdaj pa sledi samo še naloga, in sicer. Ustvarite miselni vzorec o realizmu. Vse podatke boste našli v tem PowerPointu. Seveda si lahko pomagate tudi z internetom ali pa naredite to čisto po svoje. Zaželeno pa je, da oblikujete miselni vzorec povsem samostojno. Če pa potrebujete kaj pomoči, sem vam pa tudi nanizala nekaj namigov. Upam, da vam je bilo v moji družbi prijetno. Lepo se imejte in se slišimo.